we are happy to count amongst our members ZBS, the Slovenian Concrete Association. And we are delighted about their efforts in the promotion and development of concrete roads in their country. I'm very supportive of their initiative to introduce roller compacted concrete pavements in Slovenia and the realization of a new test site. Roller compacted concrete pavements, or RCC, is a hybrid technique allowing the use of asphalt equipment to achieve a pavement featuring properties in terms of durability and strength similar to that of conventional vibrated concrete pavements. RCC is mainly intended for low speed and low volume applications. However, progress in machinery and construction methods, along near 50 years of experience, have expanded the use to carriageways with higher traffic volumes. Currently, for most applications where a conventional concrete pavement is a solution, also RCC is an option. And in addition, in many cases, RCC provides an economical solution. So RCC is really a promising technique, and it's really the ideal way to get started with concrete pavements in the country. So I wish our Slovenian colleagues good luck with their work site. Betonsko vozišče se pri nas dela že vrsto let. V letih 1991-1992 pa smo se tudi soočili z izdelavo RTC vozišč. Prvo tako vozišče je bilo na avtocestnem odseku za predorom Debeli hrib, kjer smo izvedli dve varianti, eno z valjanjem, drugo pa z mal bolj konsistenčnim betonom, samo s pomočjo ugrajevanja z asfaltnim finišerjem, ki je tukaj le bistvo, in z njim pravzaprav zgoščujemo primarno tovrstne betone. Izvaja se običajno v enem sloju, priporočljivo pa je, da se dela v dveh slojih, ker izkušnje pokažejo, da če delamo v enem sloju, so običajno zgoščenosti v spodnjih delih teh vozišč bistveno slabše. Namreč betoni so klasični betoni, sicer veliko bolj trde konsistence, običajno to delamo z stopnjo zgoščenosti, niti ne s posedom, ker je nemogoče to izvesti. Se pa seveda stvari potem tudi dobro obnesijo na tak način, ker so betoni kvalitetni. Pri Nrskem domu se srečujemo z velikimi obremenitvami cestišča in zato je bila izbira betonska cestišča nekako logična. To cestišče ima tudi precej prednosti trajnostne gradnje, ker ga izvajamo z lokalnimi materiali. Ima nizko vsebnost veziva, zato ima nizko ogljični odtis. Pri pripravi projekta za izvedbo nekih posebnosti ni bilo. Nekoliko več pozornosti je bilo poleg seveda skrbne izbire dimenzije voziščne konstrukcije in pa posameznih plasti v voziščni konstrukciji potrebno posvetiti navezavam na obstoječe vozišče in pa priključke, stikom z linijskimi elementi odvodnje ter dilatacijami. To smo obdelali v ločenem elaboratu. Glede na predvideno netipično uporabo vozišča v kamnolomu smo se projektiranja lotili najprej s samo študijo obstoječega stanja in pa študijo različnih variant izvedbe, kjer smo upoštevali različne materiale, visoke osne obremenitve, različne tehnologije izvedbe in pričakovane kakovosti. S študijo variant smo ugotovili, da je najprimernejša za izvedbo varianta z valjanim betonskim voziščem. V samem kamnolomu smo zaradi potrebne nadgradnje vozišča za zagotovitev ustreznih padcev se odločili, da se za zagotovitev čim bolj enakomerne in dobre nosilnosti nadgradnja, kakor tudi obstoječ material stabilizira z dodatkom cementa.
To je bilo zelo uspešno narejeno. Izvajalec je z reciklatorjem skladno z projektom umešal cement. Material so utrdili in dobljeni rezultati so zelo spodbudni. V primerjavi za klasično stabilizacijo na tamponih so sicer tlačne trdnosti stabilizacije nekoliko višje, kar pa ne predstavlja nobene težave glede na nadgradnjo za 30 cm betonskega vozišča. Ena glavnih prednosti valjanega betonskega vozišča pred klasičnimi betonskimi vozišči je ta, da se vgradnja lahko vrši z mehanizacijo za vgrajevanje asfalta. Vgradnja je zato hitra in učinkovita. Tako smo brez večjih težav izvedli preko 10.000 kvadratnih metrov vozišča. Pred samo izvedbo vozišča smo pravili tudi testno polje, kjer smo potrdili tako projektirano betonsko mešanico, kot tudi samo tehnologijo izvedbe. Samo vozišče v širini 12 metrov smo izvedli v dveh širinah po 6 metrov. Uporabili smo klasično mehanizacijo, kot jo uporabljamo pri vgrajevanju asfalta, torej finisher na gosenicah močnejše izvedbe ter dvokolesne vibracijske valjarje z gladkimi bandažami in pa kombinirane valjarje. Samo vgrajevanje je potekalo v kampadnem koraku 50 metrov. Nato smo se vračali nazaj na isto plast, ker je bilo potrebno vgraditi v dveh plasteh po 15 cm, tako smo dobili projektirano izvedbo v debelini 30 cm. Zelo pomembna je bila časovna komponenta, saj je bilo potrebno izvesti sveži stik, da smo potem dobili ustrezno zlepljenost med obema slojema. Izvedbo RCC betona smo morali v celoti prilagoditi kapaciteti betonarne. Sama betonarna je bila oddaljena 15 km od gradbišča. Povprečni transportni čas do gradbišča je znašal dobre pol ure. Tako smo uporabili za 50 kubičnih metrov transportnih kapacitet v eni rundi. Potrebnih je bilo 4 prehodi z vibracijo, ostali prehodi valjarjev so bili statični, in sicer toliko časa, dokler ni bilo več vidnih sledov posameznih valjarjev. Na koncu je bilo potrebno izvesti tudi nego površine z strojnim prebrizgom z sredstvom za prehitro izsuševanje betona. Struktum, inštitut za gradbinštvo, je izvajal notranjo kontrolo kakovosti zemeljski in betonerski del na projektu betonske ceste v kamnolomu Anhovo. Notranjo kontrolo kakovosti smo izvajali po programu, ki je zajemal kontrolo vseh del na poskusnem polju in cesti. Če se omejim na notranjo kontrolo ogrevanja valjanega betona, smo na terenu pri dostavi betona izmerili stopnjo konsistence, kjer smo že na poskusnem polju ugotovili, da je optimalna stopnja zgoščenosti razreda C1 od 1,26 do 1,45. Na vgrajeni plasti smo izmerili zgoščenost plasti valjanega betona, katera mora biti večja od 98% optimalne gostote, izmerjene na vzorcih vgrajenih s Proctorjevim aparatom v laboratoriju. Po končanem vgrajevanju in zgoščanju smo na vzorcih odzetih z vrtanjem izmerili debeline in dosežene 28-dnevne tlačne trdnosti, ki se gibljajo od 35 do 55 megapaskalov. Na kakovost in s tem trajnost plasti valjanega betona najbolj vpliva optimalna zrnavost in konsistenca sveže betonske mešanice, saj se s tem prepreči segregacija.
ki zelo vpliva na nižje gostote in s tem nižje tlačne trdnosti. Prav tako je za kakovost in s tem trajnost pomembno pravilno in zadostno zgoščanje oziroma valjanje, vse to pa je potrebno sprotno spremljati z meritvami. Prve izkušnje po vgradnji so zelo pozitivne in verjamemo, da nam bo to vozišče služilo dolgo. Rezultati kontrol kakovosti kažejo na kvalitetno izvedbo del in lahko zaključimo, da takšno vozišče znamo izvesti tudi pri nas. Valjeno betonsko vozišče zagotovo ima precejšen potencial in sicer vse od industrijskih zunanjih površin podvrženim visokim ostrim obremenitvam, pa tudi do manjših cest lokalnega značaja.